Lepo pozdravljeni in dobrodošli v mojem knjižnem kotičku. Nocoj nas čaka zgodba, v kateri se bodo snežinke spuščale tako tiho, kot bi šepetale skrivnosti božičnega večera. Med njimi pa se skriva nekaj posebnega. Iskrica čarovnije, ki jo živi le, ko se zgodi nekaj resnično pravličnega. In gospod Snežak s svojim cilindrom to najbolje ve. Predlagam, da se udobno namestimo in prisluhnemo pravljici z naslovom Gospod Snežak. Glej, Liza, gospod Snežak bo dobil prijateljico, je zaklicala Tija. Vsako leto, ko je zapadel prvi sneg, sta Liza in njena sestrica Tija namreč postavili sneženega moža. Na glavo sta mu poveznili star cilinder, dobil je dolg rdeč šal in debele rdeče rokavice. Potem sta povedali mamici in očku, da je prišel na obisk sneženi mož in da stoji na vrtu. O, letos imamo tudi mačko, je rekla Liza. Kakšno packarijo pa si zmešala s snegom? In res je mala bela snežena mulcica imela nekaj grdih črnih pack. Nič je ne motijo, je odgovorila Tija. Sestrici sta stekli v hišo povedati staršem, da je gospod Snežak že prišel in to pot pripeljal s seboj belo mucko. Komaj so se za njima zaprla vrata, je prišla mimo deklica. Ema se je z družino šele pred kratkim priselila v hišo na koncu ulice. Ko je zagledala postavnega sneženega moža, je obstala in ga z občudovanjem ogledovala. Tu gotovo živijo otroci, si je rekla. Morda celo deklice mojih let. Toda razen sneženega moža in mucice je ni nihče slišal. Oprostite, je rekla Ema. Pozdravljeni, imeniten gospod ste. Zasmejala se je in se priklonila. In kakšno lepo mačico imate. Gospod Snežak in muca sta se nasmehnila. Sem smo se preselili, ker je očka tu dobil službo, je pojasnila Ema. Mamica pravi, da nam bo šlo zdaj končno bolje. Deklica se je sklonila k mucki in vzdihnila. Želim si, da bi te našla pod našim božičnim dreveščkom. Snežinka bi ti bilo ime. Potem se je obrnila in stekla proti hiši na koncu ulice. Morda je sneg pod njenimi čeveljci preveč škripal, ali pa... No. Zgodilo se je, da Ema ni slišala male muce, ki je tiho rekla. Snežinka je lepo ime. Zelo rada bi bila... Ampak Ema je korakala naprej, ne da bi se ozrla. Gospod Snežak, ni me slišala, sicer ne bi kar šla, je potožila mačica. Od nekod je priletel ptiček in sedel sneženemu možu na ramo. Čiv? Le kdor sliši snežinko, ki pade na zemljo, lahko sliši tvoje besede. Čiv? Je začivkal. Je to res, gospod Snežak? Ja, to je res, je pokimal gospod Snežak. Ampak jaz bi bila rada njena snežinka pod božičnim dreveščkom, je žalostno zamjavkala mala bela kepica. Kaj pa naj pomeni tole zavijanje? Je vprašal zajček, ki je prav takrat priskakljal mimo. Čiv?
Mislim, da bi tale snežina muca rada oživela, je rekel ptiček. Iz snega je previdno pokukala miška. Mačk se je namreč bala, pa čeprav so bile iz snega. Mislila sem, da si prijateljica gospoda Snežaka, je zacvilila. Jaz pa mislim, da Ema potrebuje prijatelja bolj kot jaz, je odločno rekel gospod Snežak. Ampak jaz sem iz snega, je zastokala mačica. Čiv? In niste povedali, gospod Snežak, je vprašal ptiček. Kaj pa? Je zanimalo belo muco. V snežinkah, ki padajo na božični večer, je skrit prav poseben čar, je pojasnila miška. In včasih se na ta večer izpolnijo želje, je dodal zajec. Saj sploh ne sneži, je zamjavkala muca. Gospod Snežak se je le namuznil. Mesec je sijal. Veter je zapihal okrog gospoda Snežaka. V cerkvenem zvoniku je glasno odbilo 12. Nenadoma so po zraku zaplesale snežinke. Tedaj se je gospod Snežak pretegnil, kot bi do zdaj neskončno dolgo spal. Naredil je nekaj korakov, potem pa se je sklonil k mali kepici, ki je nepremično ždela v snegu. Otresel je svoj cilinder in snežinke, ki so padale na belo muco, so se bleščale kot zvezdice. O, so očarano zavzdihnili zajec, ptiček in miška. Kako lepo! Mala snežina mucica pa se je spremenila v pravo muco v snežinko. Ema ni mogla verjeti svojim očem, ko je naslednje jutro našla pod božičnim dreveščkom košaro. V njej je ležala bela muca z majhnimi črnimi packami v kožuščku. Prav taka je bila kot tista muca iz snega. Le kako je to mogoče? Ko je mala muca opoldne zadremala, punčka ni več zdržala. Stekla je k hiši obeh sestric. In glej, ob snežinem možu ni bilo nikogar. Tedaj so se odprla vrata in iz hiše so stopili obe deklici. Dober dan, jaz sem Ema. Povejte no, ali ni včeraj ob tem snežinem možu sedela tudi muca iz snega? Živjo, jaz sem Liza in tole je moja sestra Tija. In ja, seveda sedi ob snežinem možu muca. Bojim se, da je izginila, je rekla Ema. In jima vse povedala. To ni mogoče, je rekla Liza. Tudi jaz sem tako mislila, dokler nisem v snežinkini košari našla te rdeče rokavice. Gospod Snežak je imel take, je zaklicala Tija. On ti je prinesel mucico. Začudeno so se vse tri deklice zastrmele v gospoda Snežaka. Tako tiho je bilo, da bi lahko slišal snežinko, ki bi padala na zemljo. Takrat se je zaslišalo od nekod. Vesel Božič, otroci. Vesel Božič, gospod Snežak. Kako čarobna božična zgodba. Deklica, muca in gospod Snežak so nas spomnili, da je največja čarovnija skrita v srčnih željah in toplini, ki jo delimo z drugimi, in ko se na božični večer združita prijaznost in domišljija, se lahko zgodi nekaj, kar ogreje tudi najbolj hladno zimsko noč. In tako je v sneženi tišini nastalo novo prijateljstvo. Nežno, iskreno in svetleče kot prava božična zvezda. V mojem knjižnem kotičku
pa lahko prisluhnete še eni čarobni božični pravljici z naslovom Zmešnjava v Božičkovi delavnici. Prijazno vabljeni k poslušanju. Pošiljam vam pravličen pozdravček v družbi čarobnega gospoda Snežaka, deklic ter male bele mucke. Čau, čau! Res čarovnija. Srčno upam, da bo tokrat na Božič snežilo.